verzija. U redu, on prime to koliko sam pokazao. Teško bi to na MK kopu je ostavio. Ampak tako kot pri gozni pravljici bi to zelo spremenilo in bi manjkalo. Morda tukaj nekatere moti, ker vmes imamo tri glase in eno glase. Zdaj, tukaj mogoče bi lahko kaj naredili. Pak mogoče niso najbolj ustrezni prijemi, ampak mogoče je bolje kot nič za nekatere. Sam se lahko, sem se sprijaznil za enimi toni in je čisto redo. Ja, tukaj lahko igramo že štiri glase na mesto. In tukaj lahko tudi več glase, kot sem pokazal. Nekako je že sama pesem tako kompletna, polna, da niti nimam potrebe po čemer koli zavesti. In potem drugi del, ko sam igram na koncu malo doda, naredi. To je v bistvu nekako edini dodatek. Lahko tudi več glasno. Solo, kar nihče ne igra, ampak seveda, če igrate na mesto pevcev, igrate celo melodijo. Tako da pogledamo še base. Yeah.